Med vsemi križanci se zdi, da takšni povišeni malčki kar nekako izginjajo. Kar je v bistvu škoda, ker tole je v praktično vseh pogledih bistveno boljši avtomobil, edino pri izgledu mu zmanjka kakšna točka. Ok, pa pri oddaljenosti od tal, ampak itak vedno poudarjamo, da kupci takšne avtomobile kupujete le zaradi visokega sedenja in tukaj se sedi visoko. Ampak glavna prednost takšnega Hyundaia iX20, ki po prenovi sploh ne izgleda slabo, je uporabnost. Poglejte vse tole, odlagalnih mest je, kolikor hočeš, so tudi zelo uporabna in velika. Ne vem niti, kateri avtomobil ima tako ogromen tale sovoznikov predal. Pa zadnja klop. Nastavljate lahko naklon na slonjala, vzdolžno pomikate klop in to vsak del posebej. In ko zložite takole, dobite povsem ravno dno. O, sendvič. To pa še ni vse. Tukaj v prtljažniku je še ta gumijasta podloga, da ni vse tako umazano, no spode pa ogromen predal za orodje ali kaj podobnega. Vem, zanim kot reklama, ampak X20 tukaj enostavno zmaga. Če bi mu za vse do zdaj dal oceno 5, pa je manj prepričljiv naprej. Najprej me malo zmoti vožnja. Ni dovolj suveren v ovinkih, predvsem zadek je včasih na neravnih podlagah malo nemiren. To se najbolj čuti na dolgih avtocestnih ovinkih, ko so na cesti kakšne razpoke. Podvozje je tudi dokaj glasno, v bistvu postane nasploh celoten avtomobil glasen pri večjih hitrostih, ker se preveč sliši rezanje zraka. Motor je po drugi strani dovolj tih, tudi v prostem teku je med tišimi, sploh pa je zelo lepo zmogljiv za tako velik, majhen avtomobil. 4,1 metra meri iX20 v dolžino in ga poganja 1,6 litrski turbodizel 94 kW oziroma 128 konji. Čeprav v podatkih piše, da do 100 km na uro pospeši v 11,2 sekunde, je v praksi lepo zmogljiv tam, kjer ga največ uporabljate. V srednjem območju vrtljajev zato lepo potegne. Na avtocesti poraba hitro zraste preko 6 litrov, na lokalnih pa je pod 6. Čeprav je bil iX20 nedolgo nazaj prenovljen, se mu leta poznajo tudi v kabini. Da so materiali ceneni, me niti ne moti, ker je kvaliteta izdelave dobra. Manj ugledno pa je, da je tukaj toliko različnih zaslonov in da gumbi niso lepo oblikovno usklajeni. Manjka mu tudi kakšen varnostni sistem več, recimo opozarjanje na vozila v mrtvem kotu, da bi lažje opravičil za Hyundai precej visoko ceno. Tudi s popustom je za ta model namreč treba odšteti preko 22 tisoč evrov, čeprav ima tale še to fino panoramsko streho. Poslovni iX20 sicer stane 13 500 evrov, če vas zamika, ampak dejstvo je, da bo takšen tisti, ki ga boste imeli v mislih, ko boste stopili v prodajni salon. Kje je zdaj v sendvič?